Imel sem zelo temno preteklost, bil sem neonaci, rasističen huligan. In s časom sem videl, da ta pot ni prava. In sem se informiral in sem delal na temu in sem se spremenil in sem se ozdravil rasizma. In točno tako, kot sem jaz videl, da pot rasizma ni prava in da smo vsi ljudje enaki in da smo vsi ljudje eno, sem kasneje tudi povezal s tem, da so tudi živali bitja in da ni prav jih ubijati, ampak lahko se informiramo in naredimo korak in spremembo v boljši svet in postanemo vegani. Ker tako, kot smo ljudi vsi eno, so tudi živali vse eno z nami in čutijo in se bojijo in imajo rade tako kot mi.